vemo, da ne, motorka ni igrača in delo v gozdu ni igra. Danes se nahajam v trgovini Ateko, z mano je direktor in lastnik trgovine Gregor Čuk, ki nam bo v bistvu na kratko povedal, s čim se sploh Ateko ukvarja. Ateko je podjetje, ki je specializirano za vse vrste in tipe osebne varovalne opreme. Na trgu smo že od leta 2003 in posebna specialnost je gozdarska zaščitna oprema, katere imamo v ponudbi res veliko in pri nas lahko najdete vse vrste in tipe to vrstne opreme, tako da morda najbolje, da si to pogledam. Okay. Daj ti povedati, pravite vse, kaj to pomeni vse, se pravi od amaterskih gozdarjev pa do profesionalnih? Tako. Ker vemo, da motorka ni igrača in delo v gozdu ni igra, je potrebno pri tem uporabljati raznovrstno zaščitno opremo. Pri tem govorimo predvsem najpomembnejši del so gozdarske hlače, gozdarske zaščitne obutev, potem imamo čelado in pa rokavice. Potem pa so še druga oprema, predvsem oblačila, ki pa omogočajo udobno in učinkovito delo. A so del, bi rekel, te zaščitne opreme tudi slušalke? Videl sem tamle na eni lutki, da so tudi slušalke gor. To so glušniki, preimenovani glušniki, okay. Se pravi, zaščitijo naš sluh pred hrupom, ki ga povzroča motorna žaga. Okay. In so že nekako integrirani v čelado, oziroma so del zaščite glave. Zdaj recimo, danes sem jaz stopil v vašo trgovino, sem recimo profesionalen gozdar, to vi ugotovite verjetno skozi neko vprašanje, vprašate me, koliko pogosto sem v gozdu, koliko teh sečen upravim in verjetno me razporedite v nek razred, se pravi, mi že v bistvu nakažete, katera linija oblačil je bolj primerna za me, je tako? Tako, poprašamo vas tudi, kaj ste uporabljali do zdaj, tako da dobimo neko orientacijo o tipu oblačil, o katerih se bomo pogovarjali. Mogoče recimo vprašanje, zdaj recimo, lepo ste predstavili, bi rekel, celo opremo, ki jo v bistvu gozdar potrebuje za zaščito v gozdu, pa me samo zanima, recimo tako okvirno, ko jaz stopim v vašo trgovino, pa nimam v bistvu niti obutve, niti gozdarski hlač, nič nimam. Koliko približen jaz moram računati, da bom zapravil v vaši trgovini? Se pravi, tukaj govoriva o minimalnem znesku okrog 350 evrov. To je nekako minimalen znesek, no, da je oprema solidna. Ta znesek gre pa verjetno lahko tudi zgor. Ja, seveda. To lahko precej naraste, se pravi, kakšen profesionalni uporabnik, ki želi tudi veliko udobja in želi visoko kakovostno opremo, se pa tukaj giblje kar v znesku okrog 700-800 evrov je pač ta znesek. Zdaj te mi povedati, Gregor, a ste že imeli kakšno stranko v trgovini, da je prišla in rekla, da je že imela nezgodo z ob tem, da je uporabila vaše oblačila, kakšno nezgodo in da je v bistvu vaše dejansko oblačilo preprečilo, bi rekel, neko katastrofo? Ja, imeli smo veliko posameznikov, ki so prišli po gozdarske hlače, zato ker so doživeli nezgodo še takrat, ko niso imeli gozdarske hlače. Potem pa je bilo tudi veliko posameznikov, ki so jim pa ravno gozdarske hlače rešile nogo oziroma so preprečile kakšno resnejšo poškodbo.
Okay.